Helena Blagne, Demolition Group, Dež, The Best. Siddhartha, Dan D, Male roke, Voda, vrhunsko. Mislim, če dobro pomisliš, Slovencem očitno dogajajo komadi, v katerih se omenja vlaga. V bistvu res, ne, tih deževen dan. Črn dež. Dež naj pada. Naj pada zdaj dež. Mrtva reka. Pa vse od Dežana, v bistvu, ne. Ampak letos, ko je 20. obletnica, smo rekli, moramo iti en korak naprej. Dejmo narediti nekaj, kar si bo folk res zapomnil. Naredili smo audicije, iskali smo nore kombinacije. Zdaj, a nam je uspel, ocenite vi. Jaz sem nor. Jaz sem bogi, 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 bogi stvar. Jaz sem nor. Najbolj na kurac mi grejo. Cash, pičke! Babčica, po morju plava, drevesa se priklanjajo. En, dva, tri, štiri, pet, šest, sedem. Jo, bil sem v diskaču in nisem bil za sedem. Jo, pogledal sem na levo in videl pičko, ki si me reži. Jo, stopil sem do nje in bil sem vroče krvi. Oj, le naprej, oj, le naprej, dokler je še vitrakej. Najbolj na kurac mi grejo, cash! To sta mi mislil pač, to rožica pač.